Quicky Quiz in z nami sta Peter in Jan. Jan, Peter te je že enkrat odlomil in kaj misliš, da bo dan še enkrat, ga boš ti premagal? To so kar močne besede, no. Jaz se bom potrudil, da ne bom odlomljen. Okay. Jaz se sploh nisem trudil. In si zmagal, si ga odlomil še vse. Zgleda, ne vem. Računaš za isto danes? Ja, ne vem, no, Rok, te začni že, no. Dajmo začeti. Tokrat se bosta pomerila vprašanjih na temo poljubljanja. Peter, ja. Kateri bolezni rečemo tudi bolezen poljubljanja? Promiskuiteta. Ne, ja. Mumps. Ne, pravilen odgovor je... Monokleoza, ampak noben od vami dobi točke. Ja, na katero stran se večina ljudi nakne, ko se poljubja? Obratno, kaj jaz, se pravi na levo. Na desno! Pravilen odgovor za Petra, točka. Peter, koliko bakterij se povprečno prenese pri francoskem poljubu? 2587. Jan? 27. Pravilen odgovor je 80 milijonov. Peter je bil bližji. Tako da dobi točko. Jan, koliko kalorij na minuto porabiš pri strastnem francoskem poljubljanju? 10. 2587. 20 kalorij, Jan je bil bližji, točka. To je za cel dan, Peter. Peter, kaj je orbicularis oris? Nekaj zač... Peter. Do, Peter, sorry. To je odprtina. Všesna odprtina. Jan? Po moje ni, po moje so to usta. To je obrazna mišica, ki omogoča poljubljanje. Jan, jaz tim dokar točko tele, ker si bil bližji. Jan, katerega leta so posneli prvi filmski poljub? 1921. Peter? 1914. 1896, pravilen odgovor. Peter je bil bližji, dobi točko. Film pa je bil poljub. Peter, iz katere pesmi je besedilo? Poljubila sem punco, zato da vidim, kako je. Katy Perry. Ja. Naslov. Poljubila, aj kis te grl. Ja, to je pravilno odgovor, dobiš točko. Če odpoješ, dobiš še eno točko. I kissed a girl and I liked it. Taste of her cherry chapstick. Fantastično, še eno dodatno točko dobiš, to je bilo odlično. Peter. Mene znaš to pesem. Jan, iz katere pesmi je besedilo? Potrebujem samo tvoj dodatni čas in tvoj poljub. Peter? From time to time. Ne, pravilno odgovor je Kiss, Prince, noben od vami dobi dodatne točke. Jan, Peter? Ja. Glejte odlomek. No, kukorkol, en prešvican model mi je dal tole. Ne, MJ, ne, jaz sem imel plan, vse sem si zapisal, ki bi prišla v Pariz, bi ti jaz to... Let 2022, kva češ? Ljubčka si mi dala. Ja. Črna dalja. Kot umor. Sorry, da je zlomljena. Še bolj mi je všeč, kaj je zlomljena. Meni si pa ti zelo všeč. Ti si tudi meni zelo všeč. Jaz moram iti k razredu. Ja, se, ja. Jaz imam tudi počas. Okay. Jan, kaj je naslov filma iz odlomka? Traumatiziran sem. Peter? Spider-Man 2. Podnaslov? Coming home. Ne. Pravilni odgovor, Far from home, oziroma daleč od doma. Peter, iz katerega leta je ta film? Obrno. Iz 2021. Jan. 2020. Pravilni odgovor, 2019. Jan dobi eno točko. Jan, kako je ime igralcu, ki igra Spider-mana? Tom Holland. Pravilni odgovor. Peter, kako je ime igralki, ki igra MJ? Zendaya. Pravilni odgovor. Jan, kdo je negativec v tem filmu? No, ne vem. Peter? Jaz tudi ne vem. Ampak... Ne vem. Pravilen odgovor je Misterio, noben ne dobi točke. Peter, za koliko centimetrov je MJ višja od Spider-mana? 5. To je pravilen odgovor, bravo. Jan, kolikokrat sta se v prizoru poljubila MJ in Spider-man, da sta se skupaj poljubila? Prevečkrat, Rok. Peter, brez obsojanja, prosim. Enkrat. Pravilno odgovor je dvakrat, ampak dobiš točko, zato ker Jan obsoja. Peter, na kateri strani ima v prizoru MJ pramen las? Iz perspektive filmske kamere. Iz perspektive filmske kamere ima seveda na desni strani.
Ne, na levi. Na levi je pravilno odgovor in Jan dobi tukaj točko. Bi rekel nekdo. In v tokratnem Quickie kvizu je z rezultatom 8-5 zmagal Peter! A, ne, ne morem verjeti. Ne, ful je bilo ne, dobro. Bravo, ne, pa sem ne zavedam, da... Res, okay. So bile težke vprašanja. Ne, vsakodnevna. Res, dobro, znam, tako, ni bilo lahko. Vsak otrok bi. The best, odlično, super. Jan, Peter te je zdaj že v drugo odlomu. Kaj misliš, v tretje bo šlo, kje boš? To je vse, kar imamo čas v tokratnem Quickie kvizu. Lepo se imajte še naprej in na svidenje. Bravo. Odlično. Super. Bravo.